Dame in gospodje, reporter Milan, sem na sledi resnice v teh hladnih in pravzaprav lahko bi rekli na trenutke nemogočih razmerah tam zunaj, sploh ko govorimo o ledu na pločnikih, parkiriščih in cestah, so eni od najbolj prizadetih ob občankah in občanih tudi poštarji, ki morajo ven vsakem vremenu in junaško prenesti pisma, pošto in ostale pošiljke občanom. Zato sem ta trenutek prestregel enega od poštarjev. Dober dan, reporter Milan, zdravo. Ne, beg idi od mene. Ne, jaz zadnje sem imel probleme, daj beži nič, te ne bi rekel. Malo, kak je v tem vremenu? Samo ena, ni, kak je v tem vremenu? Kaj? Ni vam lahko, poštarje. No, kaj sem sankami? Imam sanke motorne? Ja, nimaš, kaj ne? Kaj pogoče viš, da na biciklu, totem električne, imam zimske gume? Tudi ne. Ja, no, veš, koliko baterija drži? Malo, verjetno, ne. Dve minute. Zdaj pa se ti lovi tu, pa drsaj. Desni bok imam plavi. To me vsaki dan me tak vrže, naj, nisem v vinku. Vse so li, ne, nič, pa zdaj, ne bom ti nič govoril, tak pa če. Ja, ni vam lahko, to hočem povedati, ne? Ja, valjda, da ni. Pa nekaj drugega, kam bi si, ne mi snemaj. No, vse je vredo, ampak ob tem mi pa prišel na uho tudi, da imate eno novost, en zanimiv način, kak se vam stimulira plača s točkami od prodaje. Ja, kaj nisi vejo to? A-a. Dari, mi vse že, telo, mi vse. Ja, bom počasi, mogo se prej vstati, pa štirim strankam iti mlečne rično skuhati. Dam plačo dobo. Ali pa še kaj hujšega delati. Jaz znak babi doma rekel, čuj, ne, ne boj več ziher. Ne. No, če bi lahko razložil, kaj to pomeni? Ja, prodajati moramo vse živo, od cot, kerpec, igrač. Zdaj na novo sem vam dali še sesalce, pa celo varilne aparate. Ti moraš pike doseči. Jaz moram riniti, no, ko prinesem paket, pa za podpisati, pa bi poročeno, ko več sajta, dam katalog vun. Pa gre? Ful, ja. Poznaš ti butla, ki bi odpoštala, švaza ma rad kupo. Kaj te miš, da imam še plac, jaz pa dodam na hrbtu sesalec, pa me tenko gre ona po kulicu, da jaz potegnem malo po pred sobi. To se splača. Jaz ne moram več nositi, bez mati invalidi, vsi kaj si zmešan. Torej, točk ne dosežete, ali kak? Ja, sam kupim. Kaj začem? Prvi se to je cote, pa to kupoval, da ni baba več doma imela kam dati, zdaj sem pa varilnega kupil na vroke. Ja, kaj pa bote z njim? Varil bom. Ja, kaj bote varili? Ja, naučil sem varit, pa nekaj prav varit, no kaj me gnjaviš. Sesalec, imaš ti doma? Ja, imam, ja. Samo bogi ga, ne? Zakaj? Tudi, tudi kaj imam, jaz je ful močen. Ne, hvala lepa, ne bom sodeloval v tem, da nas neč, ne posobite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.